Pozdravljeni, dragi učenci prvega D in drugega D. V tem tednu sem se odločila, da vam bom pri pouku slovenščine, književnem pouku, prebrala eno zimsko pravljico na hladno zimsko noč. Bila je globoka, temačna zima. Siloviti snežni viharji so se dneve in dneve vrtinčili po gozdu in živali so čisto premrle in sestradane ždele v svojih brlogih. Nocoj pa se je pokrajina nenadoma ovila v tišino in nebo se je zjasnilo. Lisjak je pokukal iz zasnežene votline, iz teme pa se je izvila samotna postava, jazbec, ki se je v mesečini srebrno plesketal. Pozdravljen, je ljubeznivo dejal jazbec. V želodcu mi kruli, mi lahko, prosim, odstopiš kaj za podzob? Lisjak se je namršil. Hrane je imel komaj zase, toda jazbec ga je tako dobrotljivo gledal. Lisjak si ni mogel kaj, da mu ne bi pomagal. Počakaj, je odvrnil. Hvala, se je jazbec hvaležno nasmehnil ter vzel peščico jagod, ki se mu jih je ponudil lisjak. Potem pa je sklonjeno glavo, ki jo je bičal rezki veter, odgazil dalje v sneg. Oster mraz in lakota tudi miški nista dala spati. Sukala in premetavala se po ležišču, ko je zaslišala odmev korakov. Ježeš, ježeš, je zavzdihnila. Le kdo se sredi noči potika zunaj? Pozdravljena, je milo rekla srebrna postava. Želodcu mi kruli, mi lahko, prosim, odstopiš kaj za podzob? Saj nič nimam, je zakotrnjala miška. Hrane ni nikjer dobiti. Razumem, je prikimal jazbec in se obrnil. Miška je poslušala, kako je težko škripanje jazbečevih stopinj počasi zamrlo. Zdaj se je silno prijazen in ljubeznil, ona pa ga je kar odgnala. Čakaj, se je zapodila za njim. Bližini prebiva zajklja, mogoče lahko ona kaj pomaga. In tako sta se miška in jazbec družno prebijala proti zajkljinemu domu. Veter ju je bičal, snežinke so se vrtinčile okoli njiju, a miška se je navkljub zlovešči temi počutila varno ob jazbecu, ki so se mu tople oči lesketale kot dve žareči zvezdi. Zajklji ni bilo prav, da sta jo predramila. Še manj pa je bilo do tega, da bi s komerkoli delila skromno prgišče jagod, ki si jih je prihranila. Vem, da je pozna ura, zajklja, tudi jazbecu sem rekla, da bi ti mogoče lahko pomagala, je šepnila miška. Ves premrl in se stradanje, jaz pa tudi. Če tako, pa zlezita noter k meni, je odvrnila zajkla. Skupaj so pozobali njene poslednje jagode. Zajkla je obujala spomine na mnogo prijaznejše dni, na tiste srečne dni, ki sta jih z miško prebili skupaj in si delili vse, o, kako se je tožilo po njih. Prav kmalo se jima je jazbec zahvalil in odšel. In tedaj se jima je brlog zazdel še bolj mrzel in noč še bolj temna. Ubogi jazbec, zunaj mraz reže do kosti, je zavzdihnila miška in pomolila smrček v ledeno hladno temo. Upam, da mu ne bo hudega, je zaskrbljeno pristavila zajkla. Tedaj pa sta zagledali temačno postavo, ki se jima je počasi bližala.
Lisjak je, je vzkliknila miška. Kaj pa ti tukaj? Ga je pobarala zajklja. Jazbeca iščem, je pojasnil lisjak. Ves oslabel in sestradan je bil. Miška in zajklja sta prikimali. Tudi njo je skrbelo zanj. Mislim, da bi ga morali poiskati, je rekla miška. V lesketajoči se snežni odeji so se jazbečeve sledi svetile kot srebrni tolmunčki. Snežni metež pa huškal če dalje močneje, ko so trije prijatelji gazili po jazbečevih stopinjah vse globlje in globlje v gost. Poglejta, je naposled pokazal lisjak. Pri drevesnih koreninah je spal jazbec, kožuh pa mu je pokrivala ledena skorja. Ves je premrl, je šepnila miška. Revček, pomagati mu moramo, je vzkliknil lisjak. Čisto tihceno, da ga ne bi predramili, sta miška in zajkla znosili na kup mehak mah in lisjak, s katerim sta mu poslali, in listja, s katerim sta mu poslali, lisjak pa mu je v sneg skopal zavetje. In potem so se v prijetnem in toplem snežnem brlokcu tesno privili drug drugemu. Veter je zavijal in snežinke so se usipale z neba, oni pa so spali tako sladko, kot še nikoli. Toda zjutraj jazbeca ni bilo. Nikjer. Prijatelji so se ozrli naokoli in zagledali srebrne sledi, ki so se izgubljale v dalji. Kdo ve, kam jazbeca zdaj vodi pot, je dejal lisjak, in ali se bo še kdaj vrnil. Tisti hip pa je miška vsaj sebe zaorisnila. Poglejta! Vsi trije so osuplo ostrmeli. Kako čudovito darilo, je šepnil lisjak. To je čudež! Je zašepetala miška in teda je opazila še sporočilce. Dobro dejanje se vedno poplača in ljubezen, ki jo daješ, se zmeraj vrača. Od jazbeca je, je skliknila zajka. Vse smo vedeli, da je nekaj posebnega. Nenadoma je sonce predrlo oblake in tisočere snežinke so se zaiskrile. Prav tako svetlo, kot so se lesketale jazbečeve, dobrotljive oči. To je čudež. Dobro dejanje se vedno poplača in ljubezen, ki jo daješ, se zmeraj vrača.